spet se teden začne, ko te spet kaj potre in vse se zgrne na te, veš takrat smo tukaj za te. Pozabi na skrbi, kaj bilo je v službi šoli, se družba te že čaka, vsak ponek te prava, to je late night show, pa zdaj ne bo ti žal. Ko si ti bojo govori, se si zamudil, preklop na late night show, da ne bo ti žal. Ko si ti bojo govori, se si zamudil, to je late night show. Pa zdaj ne bo ti žal. Ko si ti bojo govori, ko se si zamudil, preklop na late night show, da ne bo ti žal. Ko si ti bojo govori, ko se si zamudil, to je late night show. Na dej ti izmišljim, dobar dan, pozdravljeni. En lep dober večer, lepo, da ste se nam pridružili. Pozdravljeni pri nas doma. Božič je čas, ko je skupaj družina in mi smo se odločili, da ste letos tudi vi del naše družine. Zato smo vas povabili k nam domov. In da ne bom predolgo govoril, a damo kar začeti. En, dva, tri, štiri. Dejmo še enkrat, tudi sam. En, dva, tri, štiri. Rocking around the Christmas tree and the Christmas party. Mistletoe hung where you can see every couple wants to stop. Rocking around Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly. Deck the halls with boughs of holly, rocking around Christmas tree, have a happy holiday. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. I don't want a lot for Christmas, there is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fireplace. Santa Claus will make me happy at all on Christmas Day, 'cause I just want you for my own, more than you could ever. All I want for Christmas is you, you, baby. You better watch out, you better not cry, you better not spot out, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping,
Dober večer vsem, ki ste prišli na nov. Tole je late night show in sicer malo drugače kot ponavadi, ker prvotna ideja je bila, da to oddajo naredim malo bolj na višjem nivoju, na večjem nivoju pravzaprav v studio z veliko publike, ampak situacija ni taka, da bi to lahko naredili, tako da je zdaj prišla ena druga varianta, ki pa mogoče še bolj primerna za te čase, tako da sem poimenoval to oddajo Late Night Show za Božič doma. Tako kakor tudi je, všeč mi je ta aplavz, kako ga dajete, tako res publiko imamo v bistvu. Tudi okrasili smo si, dali smo si lučke, dali smo smrekco, imamo piškote, imamo, kje imamo kavico, čaje, temo zade. Skratka, imamo čist vse, kar je potrebno. Imamo tudi dobro družbo za naprej, imamo različne prijatelje. Sosede. Upam, da to zdaj gledate. Dobro večer tudi vam. Se opravičujemo, če bomo preglasni. kaj sem hotel reči, v bistvu je, da bomo imeli več različnih gostov. Prvi je Nejc Ašit, z njemu smo imela v prvih dveh oddajah rubriko Ljubim te po milenijsko in ste jo gledalci zelo dobro sprejeli, zato sem Nejca prosil, da naredi še eno oddajo, rubriko, Zaupam v odnose, ki govori o odnosih v času Božiča in korone, pa dajmo se to kar pogledati. Piše se leto 2020. December je, za katerega smo vsi verjetno potihoma upali, ej, zadnji si na vrsti, prosimo te, bodi najboljši, čeprav vemo, da biti dobro v letošnjem letu je precej utopično. Skoraj da navadili smo se na to, da ni več objemov, ni več dotikov, da preden skočimo v objem drugi osebi, da se vprašamo, ali je ta pripadnik oziroma pripadnica rizične skupine, ali prenaša mogoče kakšen virus. No, ampak vendarle, sedaj so se zopet vrnili prazniki, tradicija je tu, in vrnili smo se v objem naših najbližnjih, s katerimi praznujemo letošnje praznike. Nastopil je mir in nekakšno olajšanje, da bo te situacije vendarle nekoč konec, čeprav vemo, da konca blizu verjetno še ni. Praznični čas je tisti, ko sedemo za isto mizo, če imamo srečo z istimi ljudmi. Jemo pretežno isto hrano, za katero zagotovo vemo, kako pogreje naše srce in naš holesterol. Ponavljamo iste vzorce medosebnih odnosov, za katere se zdi, da jih ravno tekom praznikov nekako vzljubimo, če ravno smo jih prej čez celotno leto premnogokrat zasovražili. Se zazremo naprej, se zazremo za nazaj, snujemo morebitne novoletne zaobljube, za katere tako ali tako vemo, da nič ne pomenijo, ampak tako, za vsak slučaj, mogoče mi pa naslednje leto uspe, za srečo. Poslušamo glasbo. Iste božične pesmi, za katere se zdi, da ravno z vsakim letom pridobivajo na svoji teži. Vsaka božična pesem, ki jo poslušamo, nas spomne na kup različnih občutkov, spominov in zgodb, ki smo jih doživeli ob poslušanju te pesmi. In ko se vrti ta glasba v naših radijskih oziroma televizijskih oziroma računalniških predvajalnikih, se zazremo v oči našega sobližnjega. In se zavemo, da so oni na vse zadnje tisto, kar na koncu dneva največ pomeni. Naši bližnji so edina konstanta v našem življenju. Vse ostalo pa so spreminjajoče se spremenljivke. Ne verjamem v to, da bo zaradi korona krize človeški kontakt zbledel. Najverjetneje bomo ravno v teh dnevih, v teh prazničnih spoznali, kako zelo smo ga pogrešali. Ko bo ta situacija mimo, bo verjetno nastopil nov praznik. Praznik odnosov in brezmejnih vezi, ki nas bodo vnovič povezovale in ne več razmejevale. Psihologinja Laura R. Carstensen je postavila izredno zanimivo teorijo, ki se imenuje teorija čustveno-socialnega izbiranja, katero vam želim nocoj predstaviti na ta prazničen večer. Ta teorija nasplošno govori o tem, zakaj ljudje vstopajo v socialne situacije in zakaj se družijo z drugimi osebami. Ta teorija nasplošno trdi, da ko si mlad, torej mlajši posamezniki, vstopajo v socialne situacije pretežno zato, da se učijo, da pridobivajo informacije, da izvedo nekaj novega o sebi, o svetu, drug o drugemu.
Teorija na drugi strani pa trdi, da ko si starejši, ko človek zreli, ko postaje starejši, da stopa v socialne situacije pretežno zaradi motiva uravnavanje čustev. Tako naj bi se starejši drug z drugim družili predvsem zato, da se pomirijo, si namenijo kakšno lepo besedo, se pohvalijo. Eno, teorija je teorija, ampak kar nas ta teorija v teh dnevih uči je to, da z leti, da z izkušnjami, s starostjo spoznavamo, kako zelo pomembno je v odnosih, da uravnavamo čustva. Teorija me osebno spomni na letošnje leto, metaforično gledano. Če smo se na začetku letošnjega leta radostno, radovedno spogledovali z letošnjim letom, se spraševali, katerih novih projektov se bomo vse udeležili, kaj se bomo novega naučili, s kom se bomo vse družili, smo na koncu letošnjega leta pristali na tem, da smo drug drugega tolažili, ej, v redu bo, saj bo bolje, lej, mogoče bodo jutri ukrepe sprostili, mogoče bo naslednje leto bolje. In letošnji prazniki so vrhunec tega. Letošnji prazniki so tisti, ko želimo vse naše čustvene turbulence, ki so se čez leto nabrale, pomiriti. Vse vulkane afektov in emocionalnih izbruhov pogasiti. In v očeh so človeka, s katerim letošnje leto praznujete oziroma praznujemo praznike, uzreti sebe in na to uzreti drugega. Naj bo letošnje leto lekcija, da nič ne smemo jemati za samoumevno. Če tudi smo to prej vedeli, ker nikoli ne veš, kdaj ti bo to vzeto. Naj bo letošnje leto lekcija, da so medosebni odnosi še kako pomembni. Pa saj smo to vedeli do sedaj, samo mogoče se zavedali nismo tega vsak dan. In naj bo letošnje leto lekcija, ko se naučimo, da so solidarnost do sočloveka, integriteta posameznice oziroma posameznika in samodisciplina eden najbolj učinkovitih paketov za kar se da uspešno življenje. In pod vse lekcije, ki smo jih letošnje leto pridobili, tudi tiste intimne, osebne lekcije, se z veseljem podpišimo. Kakor smo se podpisali na osnovnošolske kontrolne naloge, ki smo jih nato oddali učiteljicam in učiteljem v osnovni šoli. In sami sebi oddajmo oceno odlično 5, saj si to zaslužimo. Dobro smo jo odnesli. In z vsem naučenim se bomo v krogu svojih najbližjih pod smrečico med lučkami zavedali, da nikoli ni tako hudo, kot bi lahko bilo. Bodimo manj strogi drugi do drugega, bodimo manj strogi do sebe, dajmo si prostor, da delamo napake in dajmo si čas, da se učimo. In učili se bomo zagotovo, kot smo se vedno znali naučiti. Učili bomo drug drugega, učili bomo sami sebe, učila nas bo zgodovina, učilo nas bo korona leto in z vsemi temi modrostmi bomo stopili v nov dan, v novo leto in odkrivali informacije, ki še čakajo, da jih bomo nekoč odkrili. In kot pravi Oprah Winfrey, lastnost vsakega človeka na tem planetu je ta, da ima upanje na svetlo jutro, če tudi je noč še tako temna. In upanje bo prišlo. Samo počakati ga moramo. Do takrat pa se lahko pomirimo z mislijo, zaupam in upam v odnose, tiste ta prave. Lepe praznike želim. Ja, meni se dopada rubrika. Pač... Upanje. V mikrofon moraš govoriti, da te slišijo. Pač ne, na koncu je vedno upanje. Pač. Ne, se mi zdi, da smo ljudje tako narejeno splošno, da se ful radi družimo in da šele zdaj, ko nam je to vzeto... Te ker mene gledaj, ne rabiš gledaj to kamero, ja. Da. Šele zdaj, ko nam je to vzeto, se zavedamo, kaj je dejansko pomembno, pa kaj. Jaz se ne smem toliko, sem dobil obvestilo, da se ne smem toliko nagibati tja, ker me druga še ta kamera ne posname, tako da jaz bom takole. Kdo ti je pa to povedal? Režija. Režija ozadi. Naš naslednji gost je pa glasbenik, ki je napisal skladbo za Primoža Rogliča, S tabo je Slovenija. Dejan Žujić, dober večer. In kako pa vi preživljate ta božični večer? Ja, glej, evo, takole smo skrpi, malo pojemo, malo se z drugimi pogovarjamo. Super, vidim, da jih kar matraš. Se boš mogel odužiti, ne? Zihar si skuhil božično večer, ali pa kaj tazga. Ne, to mi pa ne gre tok, zato so pa drugi zadolženi, ne? Za kamero in pa tukaj. Ampak ja, kaj pa ti si kaj pripravil? Ja, to ne se peče. No, pokaž. Ne dela. Glik sva pojedla. Ti imaš zdaj tudi... ja, hvala za aplavz. Ti imaš zdaj tudi... si ustvarjaš nov album, ki se imenuje V pesku čarali. Sem si prav zapomnil.
ta karantena je čist po nesreč prinesla ta album. Sicer, ne vem, že marca, naprimer, ko se vse skupaj začeli, ko smo bili velik časa doma, sem snemal določene stvari in v bistvu bolj take akustične priredbe svojih komadov, pa tudi dva nova, ampak enega mi ni uspel dokončati, drugega mi pa je. In sem se pol odločil, da bom naredil en tak akustični EP z enim novim komadom, z naslovom V pesku čarali. A si ga sam napisal? Je tudi čisto nesrečko še do mene. Ne, to je bila pa, je pa zgodba gre tako, da sva šla sva s punco v Prekmurje na obisk in sva se dobila s kolegom na kavici čisto slučajno in je rekel, da ima tako en, da piše en tekst, sicer nima v glih neš kaj dosti napisan, ampak je pa rekel to, ne, v pesku čarali, to besedo, ne. In je mene čist, nekak takoj, ko mi je pokazal tist posnetek, ko se na telefon posnel, ko mi je poslal, me je tako nekak čist prevzel in sem jaz takoj začel pisati, pa aranžma sestavljati, pa so si pol malo izmenjavala maile, pač in je besedilo kar hitro ratalo, no, tako mislim, ne, par dni, ne, tri dni sva rabila, da sva ga napisala. Zdaj včeraj smo pa končili, lahko šli tudi v studio, tudi skupaj s prijatelji, z Matejem Mršnikom, pa z Juretom Logarjem, smo pa posneli tako akustično zadevo. Danes sem jo cel dan miksil, evo. Kdaj bo pa ven prišla? Kdaj jo pa lahko pričakujemo, da pride ven, da jo bomo slišali? Ne vem, rekel sem si sam pri sebi, da ne bom imel nobenih časovnih omejitev, ker itak je vsak dan isti, ne? Ali je danes, ali je jutro, ali čez 4 tedne, ali čez pol leta bomo mogoče še kar doma. Tako da sem rekel, dokler ne bo zadeva res fajn zvenela, no. Pole bomo pa dali. Ampak pričakujem, mislim, prvi plan je pa bil zdaj, no, okrog novega leta, no. Drug teden se dobimo še enkrat na enem sešnu, še malo posnamemo. Vse že zdaj drugač dosti narejen, že zdaj tako fajn zveni. Sam neke malenkosti bi še malo dodal, pa. No, pa demo si, lahko en teaser, pa gledalcem pokažemo, to, da malo dobi občutek o kakšni skladbi. Ja, seveda, lahko, evo, kar izvoli. No, evo, pa si poslušamo izsek novega komada V pesku čarali glasbenika Dejana Žujiča. Na avionu iz papirja se pripelje lep spomin, kadar misel se umirja, seže mi do korenin, ko smo bili še čisto mali, zjutraj stali brez skrbi, se igrali na igrišču, ena žoga, dve vasi smo stvili. Ja, zgleda zelo obetavno, ne? Mislim, preprost je, ne, tak, preprost, življenjski, me veseli, da vam je všeč. Tekst predvsem je zelo tak, ja, lep, to smo že rekli. Ja, tekst je pa, vse pravim, tako, ful včasih pomaga, če še z nekom pišeš, ne, tukaj sva z Aljažom, res, nekak mogoče malo drugač pol izdelek napišeš, če so dve glavi, dve različni glavi, ko drugač razmišljajo, in pol na konci je tudi tako nek, mislim, res nekaj lepega se mi zdi, da je ratel. Prejle smo imeli v bistvu nek prispevek o tem, kaj je Božič, kaj si želimo, kaj pa tebi pomeni Božič? Kaj meni pomeni Božič? Ja, pomeni mi zihar dopusta, ne, kad delam v šoli, tako da sem malo doma, malo frej. Drugač kot otroku mi je pomenil dost, no, velik, tako pač nekaj lepega. Ja, pa resno, da ko sem skoke treniral, smo pol ponovati okrog Božiča tudi bili zdaj v Engelbergu, ne, v Švici, ko se skup tako nekak šibal pol. Ponovati Božič je pri meni tako, da smo se z družino dobili, pač eno večerjo pojedli skupaj. Rečemo, da smo vsi iz raznih koncev prišli, pa smo se malo usedli, pa malo pogovorili. Se pravi, točno tako, kot je danes naslov te posebne vdaje za Božič doma. Tako. No, evo, super. Potem te bom pa kar pustil naprej, da si z družino, lepo se imejte še naprej ta praznični večer, pa upam, da čim prej slišimo to skladbo tudi na radijih, ne? Ja, super, Rok, hvala za klic, da si se spomnil tudi na mene, ne, takole, za Božič. Tudi vam želim enako, lepo ga preživite, vidim, da imate lep ambijent, da so te zihar imeli fajn. Pa zavrte si še kako dobro pesme.
Akcija. Živjo, midva sva Katja in August. In predstavljamo bova najinih 5 najljubših božičnih filmov. Sicer jaz sem blogerka, že skoraj 9 let, August pa... Režiser. Tako, tako da malo več vejo tem, kaj jaz. ok, začnem jaz? Ok. Tako, moj najljubši film, v bistvu, ja, po mojem je kar prvi na listi, je definitivno The Holiday, ki se dogaja mečken v Londonu, v Angliji, v mrzli Angliji, nekaj pa v LA, v bistvu se gre za eno tako izmenjavo, igra Kate Winslet in pa Cameron Diaz, potem še Jude Law in še... Eli Wallach. Vedno ga pozabim. In mi je res mi je všeč. Jack Black. Jack Black, tako, res mi je všeč, zato ker ima ta kontrast med mrzlim Londonom in to evropsko zimo in pol med to kalifornijsko zimo in ljubezenska zgodba in tako, I love it, res. Ja, meni je všeč, ki je tudi malo tega old Hollywooda noter in ta Eli Wallach, ki je drače igral v Good, the Bad and the Good, the Bad and the Ugly, je tukaj, mislim, da en scenarist. Ja, nagrajen. Ker pol na koncu sprejme neko nagrado za življenjsko delo, Oskarja. Tako. In Jack Black je pa filmski skladatelj, kar se z ljudi ukvarjam in me zato tudi zrteja blizu. ok. No, evo, moj, jaz bom pa prvega predstavil, je pa It's a Wonderful Life. In to je pa film od Frank Capre, režiserja, ki je emigriral v Ameriko, zasledoval te ameriške sanje in jih tudi dosegel in bil zelo priznan hollywoodski režiser. In je v bistvu tudi, to je tudi tema njegovih filmov, je torej to neko zasledovanje sanj, pa ta neka dobrota, pa preprosti ljudje. In It's a Wonderful Life z James Stewartom in Donna Reed. Jaz sem si v Londonu tudi tale DVD kupu, je res klasika, ki govori res, kako sem rekel, o dobroti ljudeh in čaroben je film in zelo lep. Črno-bela verzija je originalna, pa so naredili tudi barvno. Jaz priporočam črno-belo, ampak tudi barvno, po mojem, je super, kakor je rok, ki je gledal, mislim, na barvno. Ampak, evo, toliko o tem. Ja, potem pa bi rekla, ok, itak so tukaj tudi klasike, brez katerih ne moramo, Sam doma, 1-2, to je tako klasično. Ampak drugač meni bil dejansko všeč tudi od Okorna Pisma svetemu Nikolaju, sem ga tudi ene parkrat gledala in moram priznati, da mi je bil tudi všeč. V bistvu na zelo podoben tudi Love Actually filmu, ki je bil tudi v bistvu tak božični, ti se že starejši. In je v bistvu tukaj več zgodb, ki se prepleta in potem se tudi vse na koncu lepo združijo in tako zapleti in mi je ful všeč, kaj tako res več različnih zgodb, ene so malo bečkom bolj pač otroci, eni so malo bolj odrasli, starejši, pač v bistvu res vse generacije, tako se prepleta. Ja. Še res ošeč. Pa jaz bom še dodal še en film Family Stone, ki sem ga pa jaz doskrat videl. A ne vem, kako pa to ni neka klasika, čeprav vsake toliko ga zavrtijo, ampak eno obdobje sem ga gledal vsako leto, torej ne vem, po mojem od kak je 15 do 18. Notri pa se je Jessica Parker, pol en od teh brat od Luke Wilson. pa tako. Nastavno ta mood mi je bil všeč in dogaja se nekje v Ameriki, Rachel, v nekem manjšem... Rachel McAdams. Rachel McAdams v nekem manjšem mestu, pa ni tudi tale z Woody Allena. Diane Keaton. Ja. In tudi redko kdaj, da vidiš božičen film, ki tudi v bistvu ima isto spolne partnerje in tudi obdeluje tudi to tematiko oziroma vključuje tudi bolezen. Ljudi, tudi bolezen in tudi v bistvu tudi gluhe in gluhoneme. Tako, zelo zanimivo, ja. To je res premalkrat. Ampak, evo, toliko v najmih top 5 božičnih filmov. In mogoče upam, da smo kakšnega noga povedali. So pa vsi lušni, tako da se splače pogledati. Ok, hvala. Čau. Čau. To je Late Night Show. No, mi pa gremo že naprej. In sicer
se selimo k Nasti Gabor. Dober večer. Ja, dober večer, v bistvu. Kako pa ti praznuješ Božič? Ja, zelo zanimivo. V bistvu se selimo, tako da ne bi kazala tej te hiše, ki je kar rastur. Se slišimo pol po Božiču, a ne? Pa lahko kaj razkažem Jerkico. Boš imela ta tour, welcome to my crib, pa te fora. Kam pa greste? Je da ne už pol kje mi trku na vrata, ne pripravljeno. Ne, gremo na Gorensko, blizu Ljubljane. Tako da, crklja v bistvu na Gorenskem. Kako pa to, da se selita tja? Ja, v bistvu, ko imaš otroke, se ti malo življenje spremeni, obrne na glavo. Premejhna bajta. Ne, v bistvu je problem to, da pač v Ljubljani vse je malo preveliko, pa trole, pa se moraš vse posod voziti. V bistvu, crklja nam je pa glih za to všeč, ker je blizu šola, pa vrtec, trgovine, skratka, nekako bomo tudi mi dva v tem džumbusu, pač, ko se malo da korona konča, lažje živela, tudi je časa z otroci in vse skup, tako da to nama itak ne več pomeni. In ja, zato. In to smo tudi videli v tej zadnji skladbi, ki se je objavila Mama. Si naredila v bistvu že tudi božično priredbo, pa je, koga, ne tebe ali Miha, koga je zanimalo, če si sama napisala tekst? Ja, v bistvu, mislim, čist sama, ja, ne, to bi se zlagala. V bistvu smo jo pač fantom skup napisala. Melodijo je tudi on sestavil, tako da aranžma je pa Domen Hudrab. In pa snemo je valjda najboljši Jaka Bizjak. Ne je Visuals, tako da je nastal en super izdelek. Tudi to mi veliko pomeni, ker Jaka in Domen, si smo res friendi povezani, tako da je pesem res taka, bolj ne bi mogla biti družinska, kot pa je. Sem glih hotel reči, taka familija, ja, vse skupaj, ja, pol izpane. Kako pa to, da je še božična verzija pol prišla ven? Pa v bistvu nisem mogla verjeti, no, nabralo se je že 150 tisoč ogledov, v bistvu že več in to kar raste iz tedna v teden, ko pogledam. In sem je v bistvu res dotaknila, ker pač v bistvu na začetku, no, je bil namen pesmi Itak, ta in tija, da je to nek spomin za nas. Ko pa vidiš, da v bistvu se dotakne še druge ljudi, ko so mi mamice poširjali pač posnetke svojih otrok. In pač ja, valjda tudi to število ti pove, da pač ljudje to poslušajo, da si nekaj, ne vem, zgledal v pravi smeri naredil, a ne. In sem se zato odločila v božično verzijo. Poleg tega je zame Božič res čas, ko smo z družino tudi še več skup. Smo še bolj povezani in evo, božična mama, mislim, da je tudi prišla lepo ven. Tako da, ja, zato. Kako sta jo pa otroka sprejela? Videl sem neke posnetke na Instagramu, da že zraven poje. Ja, v bistvu, Tamar. Tudi ti, ano, ti je bila 10 mesecev stara in tako je slabe vole, ko čuje to pesem in kar začne dogajati in kar poskakuje. Med tem, ko taj pa itak že zna besedilo, taj je ful hitro spregovoril, a ne? In tudi že poje, moja žavino. Tako da oba dva spravijo dobro voljo, no. Pa tudi, ko se taj se že vidi, pa reče, taj tu, ti, ja tam, ne. Tako da je zanimivo pa zove to, ja. Koliko je star zdaj taj? Taj bo 27. decembra, star 2 leti. Tako da, krmine. Se pravi, bom zelo kmalo rojsen. Ja, ja, ja. A si lahko zdaj poslušamo to tvojo skladbico? No, evo. Srečna sem, veliko je neprespanih noči, a mi to ni problem, dobro jutro majhni koraki, veliko poti. Njuna smeh je tisto, kar me vidno znova poživi. Moja zavedno stavi dva postala, čuvala vaju, oh.
Za nami kakšen dan Svečer pa pravljica Da se ujamemo V večnosti san Moja zapetno Ja, zelo ste lepa familija. Kako pa to, da si samo ti, očka pa ni zraven? Očka pa mi skozi skrivamo, ker ne, je to vse. Ja ne, naslov pesmi je mama, ne. Pomogoče z družina. Ni prostora za oče. tako da ja, oče dela svojo kariero, mogoče se on tudi kdaj odloči, pa pokaže, ampak mislim, da to... Da tudi očka ne skriva, da z veseljem pove na intervjujih, da ima družino, da ima nas, definitivno pa pač ima druge skladbe, bo še kaj prišlo takega na vrsto. Zdaj sme dobro, ko veš. No, sa en vprašanje mi uspel. Dobar si, dober. Nič, glej. Mi te bomo pustili, da se naprej družiš s svojo družino, da imaš tale božični večer zase. Pa se vidimo, ko se bomo lahko, tako, ne? Tako, jaz upam na čim prej. tako. No, lepo se mejte vsi štiri, vseh pet, še pas. Ja, čakaj, 1, 2, 3, 4, ja, res promaš. 5 nas je, noro, ne? Se upam, čakaj, ne. Ti ga pokažem, oziroma ga vam pokažem. To je pa moj tretji dojenček. Tako da, veš, ko si prej rekel za mojega, ne, da ne objavila, jaz sem tudi zanemarila mojega tretjega otroka, tako da moram še kako pesem v Skyju napisati. Tako da imamo še mi ful za pokazati v družini. Se pravi, sklad ne bo zmanjka. Pa sta pa še detki, babice, očki. Ideje še. No, super, super. V pravem času sestaviti. No, lepo se imejte, hvala, da si se oglasila, lepo te je bilo spet malo videti, slišati. Pa se slišimo, vidimo. Lepo se imej. Čao. To je najčov. Evo, to je bila Nastja, ampak tudi mi smo bili pridni. In smo napisali eno skladbo, božično, 2 dni sem jo matral,
ampak boste povedali, kakšna je pa vam. In tudi s to skladbo se mi poslavljamo. Želimo vam lepe praznike, še naprej lepo praznujte, srečno in zdravo novo leto, in to resno mislim. Pa, da se čim prej vidimo, to zdaj že kar res skozi ponavljam, ampak si res želim, da se vidimo, uživo. Lepo se mejte, evo, to je pa naša nova skladbica. Tudi leto zbrani, res da ne bo čist isto, a ohranil bomo bistvo. Kmalo bomo spet si skupaj, obeti plesali tukaj, peli na vas glas, štiri dana razname strast. Thank you.